Na tole premjero bi pa dejansko mogel poslati Iztoka, ker Iztok zna govoriti hitrej kot jaz, hitrost je pa tokrat ključnega pomena. Ob meni je namreč nova Škoda Elroq, na tej zelo ekskluzivni predpremjeri, še pred svetovno premjero, pa imam na voljo za njo samo 45 minut časa. Tako da, lulec sem šel, da ne bo treba vmes, sapo zajamam, pa akcija. Tole je tako svež avtomobil, da so se tokrat odločili, da ostane še malo zakamufliran, da ne bom mogel res dobro oceniti teh linij. Pravzaprav lahko, ker sem spodaj v kleti videl že nezakamufliranega in lahko rečem, da izgleda res dober, pokazati vam ga pa še ne smem. No, skratka, za začetek ima zelo sodobne lučke spredaj, matrične LED, jasno. Elroq poganja elektrika in tole je manjši brat modela Enyaq oziroma električna različica modela Karo. Zato Elroq, električni Karoq. Da ne zakompliciram preveč s temi naštetimi modeli, Elroq je čisto nov in samosvoj in tudi prvi serijski model s Škodino novo oblikovalsko filozofijo Modern Solid. In v bistvu res izgleda kot en avtomobilski monolit, takšen nastopaški izgled ima, kolikor se pač tole obliko lahko vidi skozi te nalepke. Zaenkrat se mi zdi kot kakšna zelena zebra. Se mi kar malo vrti v glavi. Znači, gremo se pelat. Škoda ni slučajno izbrala mesta Amsterdam za tole predpremierno predstavitev. V lanskem letu je bilo med vsemi prodanimi avtomobili tukaj na Nizozemskem kar 1/3 baterijsko-električnih in najbolj prodajen model je bila v bistvu njihova velika Škoda Enyaq. No, Elroq je manjši, zato bo tudi cenovno lahko bolj ugoden in dejansko bo nagovarjal širši krog kupcev, pa nekaj tehničnih podatkov. Elroq je malce manj kot 4,5 metra dolg križanec, za katerega pri Škodi pravijo, da ponuja ogromno prostora, to lahko potrdim kar takoj, in tudi veliko rešitev Simply Clever. Tudi to potrjujem in hkrati rečem, da od Škode kaj drugega niti nisem pričakoval. A ja, no pa prtljažnik ima 470 litrov prostora. Precej cool se mi zdi zapeljati, res da nismo zaenkrat prevozili prav veliko kilometrov in večinoma po mestu, ampak je v bistvu moči več kot dovolj. Na voljo bo v štirih oznakah in sicer 50, 60, 85 in 85X, neto kapaciteta baterij pa 52, 59 in 77 kWh. X pri oznaki 85 pomeni, da je pogon štirikolesni, pri vseh ostalih pa je seveda zadaj in torej pomeni, da ima X2 elektromotorja. Največja hitrost je pri takšnem omejena na 180 km na uro, pri vseh ostalih pa na 160. 220 kW je skupna moč obeh elektromotorjev, samo zadaj gnani, takšen 85 pa ima 210 kW moči, tisti z oznako 60 v bistvu 150 kW, najšipkejša 50-ica pa 125 kW moči. Oba močnejša Elroqa z oznako 85 se v bistvu tudi polnita hitreje in sicer z močjo do 175 kW, vse baterije pa bodo polne v približno 25 minutah oziroma 80% polne. Doseg po VLTP je do 560 km, ampak glede tega smo vedno malo skeptični. Inač, zdaj mi je pa itak zmanjkalo časa in moram vrniti avto. Ja, tako hiter mine 45 minut, zame, za vas pa 2 ali pa 3.